Ja, najbolj bi bilo isto, da enkrat gremo, pa enkrat naredimo. Tako, jaz sem od SDS-a. Ja, sigurno, da je to pravilno, ne? Ta zakon, ne? Ja, referendum je pa tako, ne? Gdje so se zgledala levica, se je strašno ustrašila, ne? Zdaj so pa odstopajo od tega, ne? Da bi to bilo z volitvami. Meni se zdi strahopetno to. Sej, s tem so oni. S tem so oni priznali poraz. In upam, da bo to koštalo tudi na volitvah. To je čisto po njihovo, ker sami niso udarjeni po zepu. Ne. To pa košta 5 milijonov. Ne. Nikakor ne jim omogočati karkoli. Brez komentarja. Ne vem, nima nič za povedati. Ja, malo čuden breku. Jaz sem vedno za to, ker glih plača računa, da je bolj, da ima ljudje malo več. Se tako tako spet vse zapravijo, pa pride nazaj, če imajo, ne, da bi jim nekaj šenkal, ampak to so si zaslužili. Da pa ne na dan referen, mislim, na dan volitev, pa ne zastopam čist. Levica me je malo razočarala, ker je zelo proti vojski, po domač povedan. Sem jih volil na prejšnjih volitvah, ampak na teh sigurno ne. Ker brez vojske v temle času jaz ne bi bil pobit. Po mojem mišljenju je referendum nepotreben, drugo pa, da če že, potem naj bo na dan, ko so volitve. Noro, mislim, jaz nimam besed, kar se tiče levice. Ne vem, to so neki salonski levičarji, grem zase za to, da čim več denarja potegnem in seveda bi jim ga zmanjkal na ta način. Tako da ne razumem jih. Ne vem, težko na to odgovorim. Nimam komentarja. To pomeni, da ima Čordić kar dost veliko zaslombo v državnih organih. Težko to komentira, mislim, da je to pravna zadeva in na to ne odgovorijo pravniki. Jo, to pa ne bi vedel, zdaj kaj ne rečem, to pa zdaj prvič slišem, pa se veste. Nisem za grožnje, se to se ve, da nobene grožnje niso glih opominjav, ne pa grožnje, veste, kako je to. Ne, kaj ne rečem zdaj. Status gor, status dol, breku, jaz mislim, da je bolj, da jim pustijo, da če je kaj kaznivo, pa ne policija preiskuje. A ne, to je tako, breku. Svobodo govora? Pač. Za koga? Za Zlatkota. Povedal, kaj si misli. Po eni strani pa svobodo govora pač izrazuje tisto, kar pač misli, kaj govori. No, po drugi strani grožnje, pa vsaka grožnja ni se ne tolerirana. To komentiram. Enostavno podpiranje kriminala. Mislim, žegen od izvršne oblasti. Ker tožilstvo je del vlade, izvršilne oblasti. Ne? In poseben takle bandit, kot je Čordić, v zapor za take grožne. Zdaj je bilo pred kratkem v Franciji, ja. Eden se na podoben način ven metal, ne, po kratkem postopku je šel za pol leta sedeti. Ampak ne počivati, delati, prisiljeno delati. Joj. Jaz bi jim vse pobral, ne pa, da dobivajo, pa še grozijo, pa ne vem kaj tole, pa stavkajo, pa ne vem kaj. Noč ne dela, pa plačo dobiva, ne. Oboje bilo treba uveljaviti, ne, to se prav preiskati, ne. Tudi ne bi noč v tem. Obvezno. Sigurno. Tako, kaj je rekel, krivo sodje. Tis, ki ima denar, pa to je rešen, kjer ga pa nima, je pa noter. Pa ni važno, a so mamila, oni ne vem, kako se že pišejo. To pa je nujno potrebno.
očitno ni v redu. Ne? Ja, večina so še bivša struktura noter in to se ne bo zlepa uštimali. Ne? Sam prisojenih ni v redu. Ne? Ko bi rekel, to so kar bi rekel, isto prisotstvo dvojna merila. Ne? Nujno, nujno. Tukaj na tem država stoji pa pade. Drži pa pade, kar pogledajte. Nedolžne ljudi se zapira, evidentne kriminalce se pa prenaša. Ja, seveda. Veliko je treba spremeniti v pravosodju pri nas. Se vidite, koliko stvari zastara, koliko stvari čaka na obravnavo. Preveč dolgo se to vleče. To bi bilo, moglo bi dost stvari na hiter rešiti, po kratkem načinu rešiti, da to ne, recimo, ne vem, neko tožbo vložiš in čakaš 15 let na to tožbo. Že 10-krat pozabiš ali pa lahko, ne vem, premeniš, dokaj se spokaj odvija na ta način. Tako da bi mogli klele veliko spremeniti. V pravosodju, ja, jem tako rekel, Janši se pravosodje zameril, glih najbolj pošteni niso, za moje pojme. Moj brat je imel veliko problemov z pravosodjem, ker so mu otroke oduzeli. To je afera v Radovljici, zelo, bi rekel, čudna. Tako da pravosodje deluje čisto nekak po svoje. Jasno, ni pa treba iti po mađarskem modelu, ne. Tako da to pa spet. Je pravosodje samostojno, ampak roko v ogen pa zanje tudi ne dam. Tako domač poveda. Zopet, to je pravno vprašanje, stvar pravosodja, to naj rešuje vlada in tisti, ki so za to pristojni. Moje področje je drugo. To podpiram. Zakaj? Zato, ker mislim, da se določene nepravilnosti kaj dogajajo tam, a ne, tako da... Seveda, če pogledamo že Masleša, kaj se dogaja z njim, da ni v tem nobene javne razprave, podpiram to reformo.